Stranka me je zaprosila da je pomagam vrti trampolin Sprout u auto. Ko smo pošuvani iz trgovine, sam pričakoval karavana. Je bil pa en zelo, zelo mehen auto. A pa ko smo spravali sedeže zadnje dol, sprednje sedeže dol, je šo gliza glih noter. Prijatelji so se odločili, da me presenetijo za moj rojstni dan in so se z mojo šefico dogovorili, da me za tisti dan dajo na blagajni. In so oni prišli in so mi zapeli, tako da je bilo neverjetno. Z viličarjem sem zapeljala čez lužo in s tem podrla celo paleto čipsa, ki sem jo pobirala potem še nadaljnjih 20 minut. Enkrat sem bila v poslovalnici in med našim delovnim časom smo zaslišali glasno muziko. Vsi smo se spogledali med sabo, smo šli pogledat, na kar smo videli med policami v bistvu en par, ki pleše, se zabava. Kasneje so nam povedali, da je šlo za stavo. Približno 2 meseca nazaj sem prejel en zelo prijeten klic iz kadrovske. Mena zelo prijazna gospa poklicala, pa je rekla, da me želijo imeti za snemanje pač enega videa za Lidl. Zraven je pa rekla, da sem pač Lidl ambasador. Sicer ne vem, kaj ambasador pomeni, ampak si sliš dober, pa se zdaj hvalim okolj, da sem ta ambasador Lidlov. Za Lidlovih 15 let smo imeli interno nagradno igro, kjer sem zadela električno kolo in sem bila res presrečna, ker imam tudi velikrat avto na servisu, zato mi to veliko pomaga. Moja najljubša sodelavka v Lidlu je pač moja bivša punca Katja. Ne? V bistvu moja sedajšnja žena Katja. Moja najboljša sodelavka je Alenka. Vedno mi polepša dan z njeno pozitivno energijo in nasmejanostjo. Najljubši čas od dnevu je seveda jutranja kava s sodelavci pred odprtjem trgovine, ki se seveda malo podružimo in povemo kakšno. Najbolj mi bo ostalo v spominu, ko smo prejeli nagradu za poslovalnico meseca in smo del te nagrade donirali fundaciji za Ispolnimo želje otrokom. To mi je nekako ostalo najbolj u spominu u srcu.